Hitri avtomobili, stava, tekmovanje in kazen so prejšnji teden zaznamovali oddajo High Life. Leja, Alenka in Črt so bili nad dirkanjem na Grobniku tako zelo navdušeni, da so se naslednji dan v zgodnih jutranjih urah odpeljali na Madžarsko, kjer bodo moč športnih avtomobilov preizkusili še na dirkališču Pannonia Ring. Na svoj račun bodo prišli vsi avtomobilistični navdušenci, ki so se želeli pomeriti v dirkanju s kakršnim koli dirkalnim avtomobilom na dnevu odprte proge. Torej, zakaj je danes tako edinstveno doživetje, zakaj bi mogel vsakdo priti samo Pannonijo? Na kakršnokoli dirkališče, ne samo Pannonia Ring. Prvič danes lep sončen dan, po vsaj 3 mesecih dežja. Ne, sicer je pa dirkališče, zdaj po nazivu je to sicer nekaj brutalnega, hudega, ostrega, je pa to krasen prostor za sprostice. Ta adrenalin potrebujemo, ga želimo sprostiti. To je neka, ne vem, neskončna tekma človeka s časom oziroma v mojem primeru kar sam seboj. Leja in Alenka danes dirkalnih avtomobilov ne bosta peljali sami, saj je proga primerna za malce bolj izkušene voznike. Bosta pa v dirkalniku sedeli kot sopotnici. Najprej sta se dekleti odločili, da malce potipata teren. Ja, tale dirkališče je ogroman. Greva start pogledat. Mojmo tako edina publika, klele. Ava te spile? Čin. Tam, kjer so avtomobili in moški, so seveda tudi mična dekleta. You like cars? Yes, we really like the racings. Yes? Guys. Guys? Yes. Are there nice guys? Yes. Really? Yes, everywhere. And the nice cars. Maybe you can introduce us some nice guys maybe yes. There. Leja in Alenka sta fante, ki se spoznajo na avtomobile, našli kar sami. Z veseljem so jima seveda ponudili sovoznikov sedež, da se bosta lahko sami prepričali, kako zmogljivi so dirkalni avtomobili in kako spretni so njihovi vozniki. Prva se je na progo odpeljala Alenka. Leja pa si je za razliko od Alenke izbrala odprto prevozno sredstvo. Morate priznati, da ima dober okus. Dekleti sta bili nad dirkanjem tako navdušeni, da sta čisto pozabili na Črta Slavca, ki pa je čas izkoristil za fotografiranje dirkalnikov. Saj veste, poklicna deformacija pač. A Črt ni želel ostati le pri opazovanju hitrih avtomobilov, zato se je dekletoma pridružil ob progi. Komaj je čakal, da tudi sam sede v dirkalnik. A biti bo moral zelo previden, saj se bo na dirkališču Pannonia Ring pomeril z veliko bolj izkušenimi vozniki. Čas je za koncentracijo. In gremo! Ene par BMW-jo smo pojedali, pa enega Kljota smo pojedali, pa enega Porschea smo pojedali, pa ene 20 Porscheo je mene pojedali, pa en Mercedes smo je pojedali, tako se še zmer cel.
Med dirkalci sicer žensk ni bilo veliko, smo pa pred kamero ujeli slovensko predstavnico, ki se je na Pannonia Ringu preizkusila prvič. Markat je bila ora gužva. Malje rešpekta seveda do hitrejših avtov, veš, da nimaš toliko izkušen, ampak tam, ko pa vidiš, da lahko, pa tudi rečeš, a ne, tole pa ne dam krtko na izi. In tukaj treniral? Ja, moj, ga lahko pokličem. Ja, prosim. Marko, evo, moj instruktor, v bistvu on zaslužen zdaj, ali mu bom naroden, ali bo pa rekel, da je ok, tako da to še ne vem. Ne, super, super, vse pohvale, to je bila res prva dirka, prva dirka je krstna. Treba je preživeti v prvi dirki. Ni bila v planu, ampak je na vsak način insistiral, da gremo na dirko. Zmaga. Dirkalna izkušnja bo zagotovo v lepem spominu ostala tudi Leji, Črtu in Alenki. Sama ti je boljš bilo kle ali na Grobniku? Ne, tukaj je definitivno boljš. Boljši asfalt, bolj zahtevna proga, bolj zahtevna konkurenca. Kaj pa ti? Ti je bilo danes fino? Jaz sem uživala. Danes vem, da sem se rajši usedla zraven pa tako pelala, ker se ne bi znajdla po mojem med 40 avtomobili na stezi in bi me bilo strah, tako da mene je fant varno pripeljal do cilja. Tako pa se je bilo pelet tako brez strehe, z odprto varianto. Meni je bilo boljš. Zato, ker pač bolj dobiš občutek, ko greš hiter, ker ti pač upato, kot da bi te en plesko dal, ker ti to piha. Noč, gremo počas proti domu, in tako imamo še 4 ure vožnje. Se treba kaj naspati. Naslednji dan je na vrsti nov adrenalinski šport. Po oglasih se bosta Leja in Alenka z uspešnim slovenskim borcem in reperjem Denisom Porčičem odpravili proti Bovcu, kjer se bodo preizkusili v canyoningu. Čas je za novo adrenalinsko pustolovščino. Tokrat se bo Leji in Alenki pri adrenalinskem podvigu pridružil uspešni slovenski borec Denis Porčič. Do Bovca so se pripeljali, da bi s pomočjo inštruktorja raziskali enega izmed najlepših kanjonov v Sloveniji. Dobar dan. Živjo. Zdravo. Zdravljeni, samo zdravo. Alenka. Ma super dan ste pripeljali. Zdravo. Končno sonce v našem Bovcu. Torej, dobrodošli v naši agenciji Outdoor Galaxy v Bovcu. Lepo, da ste se oglasili, da vas peljemo na soteskanje. Ste že nervozni? Super. Vse prav, v bistvu nervoze vas naredi skoncentrirane, tako da odlično. Najprej vas bom povabil noter, kjer bomo pač vam predstavili ta soteskanje. Tam boste izpolnili en formular na temo, da vidim vašo zdravstveno stanje, kakšno je, preden vas odpeljemo na to. Po formalni obveznosti se je ekipa odpeljala po obvezno opremo. Tako, mislim, da imamo vse, razen še čevlju. Moč pa veliko nogo. Po 45. Viš, kaj pravijo, ne? 45. Da se pohvalimo, ostaj. Oprema je pripravljena. Zdaj pa je čas, da ekipa obišče kanjon Fraterico, ki med visokimi gorami leži v dolini reke Koritnice na zahodu Triglavskega parka. Približno 12 km iz Bovca se je ekipa ustavila v neposrednji bližini Loga pod Mangartom. Ob tako prečudoviti naravi si Denis ni mogel pomagati, da za dekleti ne bi nabral nekaj rož. Še rožce nabral, ej. Ljubčki dolgo, ej. Dosemo košvale. Jaz sem pa vama nekaj trnici. Zdaj pa zberta, vsaka po 4. En, dva, tri. 4. Jaz imam 2. Voda. 4. A čakaš na nagradu? Ja. Se zdi se. To je ena. Štiri ste dobile. Ja. 2. 3. 4. Hvala. Samo Leštan je član Mednarodne komisije za soteskanje. Zaveda se, da je varnost na prvem mestu, zato si pred adrenalinskim podvigom vedno vzame čas za predstavitev protokolne varnosti. Kanjon, v katerega gremo, je
akvatično-vertikalen kanjon. Torej imamo dejansko vse tehnike v tem kanjonu, od spusta po vrvi do toboganov, do skokov, vse boste doživeli. Reka Aqua Luna, ne? Tako, Aqua Park, ne? In to v prelepi naravi. No, to je tudi za nas zelo pomembno, zato tudi bi poudaril to, da ko hodimo skozi tako naravo, da ne trgamo rožic, valjamo kamenja, vznemerjamo živalce, kot so povodni kosi in tako naprej. In v kanjonu zaradi bučanja vode in vsega tega včasih težko slišimo in se komunicira z znaki. Najpomembnejši znaki so tale. To je OK, veliki O ali kratki vprašanje in odgovor. Torej, če jaz vam pokažem tako, vi meni pokažete nazaj, če seveda ste OK. Če niste v redu, pokažete takole ali dvignete roko in tako. Kar se opreme tiče, boste na sebi imeli čevlje, ki imajo ponavadi pač ali superge ali prav čevlji za soteskanje, ki imajo nezdrsljiv podplat. Na sebi boste nosili neoprensko obleko, ki je 5 mm in ima integrirano kapuco. Poleg tega bodo nosili tudi čelado, poseben pas za soteskanje in neoprenske nogavice. V ta paketek boste dali vašo čelado, vaš pas z osmico, tako čevlje pa boste obuli nase in potem bomo tole takole zavezali. Da dobimo en takle nahrbtniček in vam je to enostavno lažje nositi v sam kanjon. Vidite, naredimo vozliček, še nadbahno. A bo? O bo, zdaj le je dobro. Hua, to me je malo skrbel. No. Valja, no, super. Zdaj nam bo kot parko prišti. Do vhoda v kanjon ekipo čaka približno 30 minut hoje. Vse, kar rabijo, so kopalke, športni copati in nahrbtnik z opremo za soteskanje, ki si ga je vsak naredil sam, tako kot je pokazal inštruktor Samo, torej iz neoprenske obleke. Po gozdni stezi so se Alenka, Leja, Denis in vodič Samo povzpenjali proti vhodu v kanjon. Pot je bila strma in obenem zabavna. Neokrnjena narava ekipe enostavno ni mogla pustiti ravnodušne. Nekje na pol poti so v daljavi zagledali 50 metrov visok slap, po katerem se bodo spustili. Še danes. Tako, prispeli so do vhoda v kanjon. Treba se je le še stlačiti v neoprensko opremo in smo pripravljeni. Kanjon z enostavnim dostopom in raznolikostjo ponuja izredno veliko. Od začetka do konca se je ekipa spuščala po naravnih toboganih s pomočjo vrvi ali pa kar po zadnjih plati. Na predelih, kjer je bila voda dovolj globoka, se je dala v tulmune tudi skočiti. V ledeno mrzlo vodo. Da kristalno čista voda blagodejno vpliva na telo, pri Leji pa očitno spodbuja delovanje domišljije. Ker je adrenalinska športna aktivnost trajala kar 4 ure, je dekleti začelo zepsti. In kaj storiti?
imamo dve rešitvi. Topel objem ali pa počepi. Pomaga oboje. Na polovici kanjona je ekipo čakal veličasten spust čez slap parabola, ki meri približno 50 metrov. Še nekaj spustov in preprek, potem pa se bo lahko ekipa pogrela na toplem soncu. Odlično je bilo, a ne? Evo, vzeli smo, jaz sem še čist ledene roke, malo mrzla voda, edin to, bač pa. Letos je mrzla voda, zaradi tega, ker je še vedno precej snega po hribih, ne, imate kotanje, tudi ta trenutek, če gor pogledate v loško steno, se še vidijo snežne krpele. Mene je bilo tole zdaj res en doživetje, veš, jaz drugače hodim v naravo tako rekreativno, malo meditirati, se malo sprošati, ampak tole danes mi je bilo pa res nekaj novega in res zanimivega. Po mojem sem dobil en nov hobi, tako da večkrat pa šel sem s ta pravom vodnika, valjda. Tisti, ki se bojijo višine, verjamem, da malo težji pridejo skozi. Mene je bilo sicer super in od skokov in od plezen in višine in vsega. Mi je bilo tako res ful strah, ne. Ker sem res zaupala temu našemu vodiču. Voda se mi je zdela dosti globoka zaskočiti, tako da ni bilo nekaj grozno. Pač grozno mi je bilo to, ker je tako mrzla voda, da se ti zida ten z nožem v srci. Kaj nek smo proživeli, kaj pa zdaj? Zdaj pa čak, da se najprej malo se greje. Gremo na kajak, se mi pa da. Na kajak? Ja, gremo še to eno. Ajči. Živeli? Po martinčkanju na soncu so se soteskarji odpravili na še zadnjo športno aktivnost tega dne. Evo, zdaj gremo pa še na kajak. Evo, drug kukar adrenalinski šport. Divi? Danes, divi, je kajak divi. Na divi vodi. No, ja. Čeprav ne boste ravno v kajakih, boste v teh lesitom topih. To je podobna zadeva, kajaki imajo krovnico, ne? Tam lobite kajake. No, ti so pa mogoče stabilnejši, malo večji in so namenjeni tudi za take, ki so bolj začetniki na tem področju. Torej, predel, kjer bomo mi danes štartali, je bolj miren predel Soče. Drugače, Soča je divja reka. Torej, v kajak se usedete tako, da tale sredinski del tukaj stisnete z nogami. Ne? Sitom topu. Pri kajaku je ravno obratno, pri kajaku ponavadi pač pritisnemo kolena na stran in s tem držimo tudi ravnotežnostni položaj v kajaku. Po soteskanju je ekipa zbrala še zadnje atome moči in se pripravila še za spust po Soči. Čim se je ko brusli? Dobar, samo on imel čelade. Pozdravljamo se, kako? Tako je. Zdrav, ajde, še enkrat, zdrav. Lepo zdrav, sem zviralci. Ej, a imamo še točko za plesalj? Ja, dajmo, ja. Gremo v levo in v desno. Spust s kajakom je primeren za vse, ki bi radi v spremstvu izkušenega vodnika odkrivali skrite kotičke reke in uživali na njenih brzicah.
Soča sodi med najlepše reke v Evropi. Dolga je 136 km in se od svojega izvira v Trenti naglo spušča proti morju. Največja presenečanja nam ponujajo izjemne barve vode Soče in bujno rasti ob reki, ki je občasno delalo preglavice ekipi. Op, očitno si je samo zaželel malce ohladitve. Je bila že pozna, zato so spust zaključili v bližini Slapa Boke. Kisem. Sem je zapel. Vtisi so neverjetni, priporočam vsakomur. Bilo je zelo, zelo lepo, sploh razgled. Ni bilo težko. Ženske imamo boljše ravnotežje. A ne, Lenka? Ja. Res je. To, da so ženske boljše veslačice, je čista resnica. Zaradi tega, ker bolj mehko veslajo, ponovadi so bolj skoncentrirane in pozorne in tudi ravnotežje imajo ponovadi boljše v kajaku kot fantje. Super je bilo, prvič sem to delal, moram reči, da mi ni šlo. Bolj mi je bil všeč canyoning, ker sem lahko skakal, pa tako klele sem bil pa malo prta zadnjih. Pri Denisu se je recimo videlo, da je veslal zelo na moč, na silo in to je dosti krat lahko kar problem. Ne? Ker zelo hitro potem obrača čovan in to je to. V bistvu, da se bi pokvaril čovan. Ja, to je bil razlog vsega. Mi dva zvodičam, imela sva eno nesrečo, malo se se zaletila, pa se jam bolj prevrnil in se je prst. Upam, da nisem jaz kriva, no. A bi reč, super, sem bila skos prva. Da sem jaz prst si poškodval, ne, to ni nobene panike, to se meni dosti krat zgodi. Pač sem ga dal takoj nazaj. Zaletela se sicer v mene, ampak sej, v bistvu sem jaz skrbel za to, da je ne bi odneslo v NV enač drugega. Če so dan začeli v športnem duhu, naj ga še tako končajo. Poklav. V naslednji oddaji ne zamudite novega adrenalinskega športa. V wakeboardingu se bosta Leja in Alenka preizkusili na Krku.